sedite na neumnem stolu. Ne veste, kam je dali svoje potne roke, želodce razvija, živčni ste. Do vas pride tajnica in vas povabi v sosedno sobo. Stanete in sedite v veliko pisarno. Prva stvar, ki jo zagledate, je obraz človeka, ki ga morate prepričati, da ste vi idealni kandidat za naslednjo službo. Ampak, kot vemo, so nažalost časi takšni, da večina slovenskih delodajalcev izgleda nekako tako. In že, če se zvladite na razgovoru, je to nekaj vrste dosežek, saj kot vemo, delodajalci dan danes skoraj več odpisujejo na maile, na prošnje in tako dalje. In zanima me, koliko od vas je že da poslalo kakšen življenjepis, prošnje za delo in ni dobilo niti odgovora. Verjemite, da kot mlademu neizkušenemu družboslovcu, ki nima nekih vplivnih stricev iz ozadja, se je to zgodilo kar precej krat in ker mi šlo to vedno bolj na živce, sem se odločil, da sem bom izmislil nekaj, kar mi bo zagotovilo vsaj razgovor, če že ne služim. Začelo pa se vse skupaj zelo klasično. Pred približno letom in pol sem bil študent na tržnega kompliciranja in odnosa z javnostmi, drug letnik, in še po dveh letih, kljub kompliciranjem imenu študija, še nisem točno vedel, kaj študiram in kje se lahko zaposlim. Tudi kaj oglaševanje nisem točno vedel, ker nisem šel prvič na oglaševalski festival Golden Drama Portorožu in tam sem prvič videl, kaj to sploh je. Videl sem svoj študij v akciji, videl sem ljudi z idejami, videl sem kreativnost, ideje, barve, predvsem pa spet ljudi, ki si upajo razmišljati in komunicirati drugače. In takrat sem se odločil, da je oglaševanje tisto, kar se želim čim prej sprobati v praksi. Pustimo teorijo. In to je bilo tudi prvič v mojem življenju, da me ob misli na 50 let delovne dobe ni zvilo v želodcu. Potem pa, približno teden kasneje, padem nazaj v realnost. Sedim na faksu, v predavalnici, poslušam o nekih črno-belih procesih, modelih, teorijah, skratka, totalno nasprotje od tega, kar sem se zaljubil pred enim tednom. Nisem mogel več sedeti na miru. Postal sem jezen, želodcu sem imel kamen, zato sem sredi vsega vstal in šel v knjižnico, se sedel za računalnik in se rekel, tak, zdaj bom tega dovolj. Zdaj si bom pa nekaj zmislil, da bom dobil priložnost za delo na oglaševalski agenciji. Zmislil si bom torej nekaj, da bom lahko počel tisto, v kar sem se zaljubil pred nekaj dnev. Pojma nisem imel, kako se naj tega lotim, zato sem si postavil eno preprosto vprašanje. Kje bi najraje delal, če bi si lahko izbiral sam? Brez omejitev in brez ovir. In prva oglaševalska agencija, ki mi je padla na pamet, je bila Sači in Sači. Edino, kaj sem takrat vedel, je bilo to, da na agenciji ne poznam nikoga, se pravi, nimam vez. To, da tak delo dejalec dnevno dobi veliko prošnje za delo. In pa to, da si mora zmisliti nekaj nenavadnega, da jo bodo sploh registrirali. In takoj, ko sem si postavil ta kreativni izziv, so mi možgani začeli delati in začutil sem tisto močno željo, da naredim nekaj posebnega. Na to se mi je posvetilo prvič. Poklical sem kolegico fotografinjo in jo postavil tri vprašanja. Imaš fotoaparat v Ljubljani? Imam. Imaš čas okoli štirih? Imam. Pride z mano narediti nekaj norega. Pol ure kasneje smo bila pri meni doma. Jaz sem si oblačil srajco in si vezal kravato. In poskušal zgledati čim bolj urejen in neresen. In po poti do poslovne stavbe sem razmišljal, ok, imam kolegico s fotoaparatom, imam sebe v kravati, vse je cool, ampak kaj mi še manjka, da lahko iz tega naredim neko zanimivo zgodbo. In ravno takrat sem šla mimo pošte, ko sem je posvetilo drugič. Stekla sem v pošto in kupil eno veliko, belo, prazno kuverto. Pet minut kasneje sva pri poslovni stavbi. S sabo imava fotoaparat, imava kravato, prazno, belo kuverto in tudi ideja v moji glavi se počasi začela kristalizirati. In v roku pol ure sva posnela tri fotografije na treh različnih mestih. V ponedeljek, točno en teden zatem, so na oglaševalski agenciji Sači in Sači na vse njihove javno dostopne maile iz anonimnega naslova 10:06 af@gmail.com točno ob 10:06 do povdne dobili prvo anonimno sporočilo. V anonimno sporočilo ni bila zapisana niti ena beseda, priložena je bila le ta fotografija. Naslednji dan v torek so na agencijo na vse javno dostopne maile točno ob 10:06 dobili drugo anonimno sporočilo, spet brez besedila,
ampak za drugo fotografijo. V sredo, tretji dan, so prejeli še zadnjo anonimno sporočilo. Spet je bila priložena fotografija, na kateri se pa tega neznanca prvič vidi v obraz, ta neznanec stoji točno pred pisarno in z roko sega v kuverto, tako da nekaj išče. Tokrat je bilo prvič priloženo nekaj drugega, in sicer življenjepis, napisan v obliki zgodbice, v katerem se je ta neznanec predstavil, opisal in povedal, zakaj je ravno on tisti pravi kandidat za delovno mesto, ki ga sploh niso razpisali. Ko sem poslal ta zadnji mail, v sredo sem mislil, ok, naredil sem svoje, poslal sem, zdaj bo kar bo. Potem pa čakam prvi dan. Ja, nič. Verjetno nisem imel časa za odgovor. Drugi dan se tolažim, očitno ima res dosti dela, da mi je moral pisati. Tretji dan sem oglaševalsko kariero že skoraj zaključil, preden sem jo začel. Na to pa dobim mail. Mail od kreativnega direktorja, v katerem je zapisal. Takšnega pristopa še nisem videl in res mislim, da si zaslužiš vsaj kavo, potem pa bomo videli dalje. Zdaj, zdaj zjutraj sem se dogovorila za kavo, na katero sem šel priznam malce neprespan in precej živčen. Pojma nisem imel, kaj se bo zgodilo. Stavila so se, usedla in na to je rekla. Ok, dobil si žogo, pritegnil si pozornost, pretekli si se celo igrišče, zdaj pa da gol. Kaže mi, da nekaj znaš in da nisem imel samo sreče. In edina stvar, ki se mi je takrat v glavi pojavila, je bila ne biti tiho, zato me je po 25 minutah govorjenja o blagovnih znamkah, marketingu, mojem razmišljanju in mojih idejah postavil in mi ponudil prvi preizkusni projekt. Priložnost sem seveda zagrabil in po prvem manjšem me je 2 meseca kasneje povabil na velik oglaševalski projekt, pri katerem sem bil od začetka do konca zraven. Kačin! Torej, dosegel sem cilj. Zaradi ene ideje in poguma, da jo resničim, sem brez poznanstev, brez izkušenj in brez referenc dobil delo na oglaševalski agenciji, ki spada v mrežo 10 najboljših oglaševalskih mrež na svetu, na katero se dnevno prijavi veliko objektivno bolj primernih kandidatov. V bistvu, dokler je nisem pisal, sploh niso vedeli, da ne potrebuje. Ampak, ok, zakaj mi uspelo? Pomislimo malo, kdo v življenju dobi tisto, kar hoče. Kdo zmaga? Kdo uspe? Kdo je uspešen? In prva stvar, ki ti pade na pamet, je ta, da bo uspešen seveda tisti, ki je najboljši. Najbolj hiter pri tej, ko dobi medaljo, najbolj pametni ima najboljše ocene, najlepši fant ima najlepšo punco in najboljši bo najbolj uspešen. Nekako se zdi logično. Nič ni narobe s tem, da se želimo izpopolniti in da se želimo biti najboljši. Ampak to ni dovolj. Problematično nastane takrat, ko se zavemo, da se identično stvar želimo še vsi ostali. Vsi si poskušamo biti najboljši. Napaka, ki pa delamo pri tem, je ta, da vidimo do uspeha samo eno pot, in ta je, počni iste stvari kot ostali, le bolje. Konkretno pri iskanju službe to pomeni, da vsi skozi življenje, ki sem napisan v Wordu, izpostavljamo svoje najboljše in najbolj pozitivne lastnosti in v praksi to pomeni, da se na eno razpisano delovno mesto prijavi 300, na identični način, prijavi 300 najbolj pametnih, najbolj komunikativnih in najbolj pridnih kandidatov. Pa smo spet pri šefih. Res je sicer, da se vsak toliko časa najde kak avanturist, ki svoje podatke v življenju pisal na mesto na desno stran, da na levo, če je zelo pogumen in da vse si celo na konec. Tukaj pa se zvirno žal konča. Začne se pa problem, ki ga moramo rešiti v naših glavah. In to je, da že od nekaj poskušamo biti najboljši med enakim. Sploh Slovenci, Bog ne daje, da bi bil kdo drugačen. Redko kdo pomisli, da bi do istega cilja uporabil drugačno pot, in sistem zelo, zelo olajšal življenje. E-mail namreč ni edina pot za dostavo CV-ja, CV ne rabi biti napisan v Wordu, lahko si ga sprogramira, lahko si ga nariše, lahko si ga implementira, konstruira, projektira, možnosti je neskončno, vse pa imajo smote, naredijo te drugačnega in dajo ti priložnost, ki drugi nimajo. Ta priložnost je, da te nekdo dejansko posluša, da te opazi,
vidi in da ti dejansko prisluhne, kaj ima zapovedati. Zdaj smo prišli do točke, na kateri bi se spodobilo, da bo dal nek univerzalni pristop, ki bo nas vse zaposlil, rešil svet, nahranil lačne, ampak žal takšnega pristopa ni. Pristopo je toliko, koliko ljudi išče služba. Ima pa vse nekaj na svetu, katerih se sam držim in moram reči, da pomaga. Prvi je, izberi čim več informacij o človeku, ki ga želiš prepričati. In jih seveda uporabi, ampak vse na nejah normalno, če se razumem. Druga stvar je, pritegni pozornost in to prepričuj. Podobno kot pri punca. Predstavljaj si, da je prišli do punce in prva stvar, ki bi rekli, ja se najlepši, najbolj pametni, najbolj zanjiv, pa še kuhat znam, pridi z mano, grema. Ne bi šlo skozi, ne? Najprej pritegni pozornost, na to prepričuj. Ko se lotiš prepričevanja, ne našteva lastnosti, pokaži jih. Ne poveda delodajalsko, da jaz sem iznajdljiv, pokažite mu. Ne poveda punci, jaz znam kuhat, skuhajte nekaj. In pa zadnji na svet, ki poganja vse to, kaj sem danes povedal. Brez tega na sveta se ne zgodi nič. Vsi ga poznamo, vsi smo ga že slišali, vsi ga klišejsko uporabljamo, drži se pa ga res samo nekaj ljudi na svetu. Drži si. Hvala.